Hej, dragi gledalke in gledalci, pozdravljeni na kanalu Marko Žerjal. Ta video ni sponzoriran, ampak najraje pijem iz tega kozarca, ne se ne. Ne bi jaz tega delal vsake čas, res. In evo me, sem nazaj. Tale video sponzorira Matic Kokošar. Matic Kokošar. Je full red fant, ki mi vsake toliko pomaga pri kakšnih videih in pred kratkim je posnel in dal ven 5 minut svojega stand-upa. In pri nas še slabše, ker alkoholizem so ceste. Mi imamo tako luknjaste ceste, da nam muzika še na USB radio preskakuje. Če koga zanima, link bo v komentarju. No, zdaj pa še glavna tema današnjega videa. Na zadnjem videu sem delal giveaway za miško, ki jo je dobil človek z najboljšim roastom na mene. Edino malo mi je bilo razočaranje, ker teh roastov je bilo več kot 100. Eni so bili tako dobri, da se ne smeješ, in eni so bili tako slabi, da se ne smeješ. In te najboljše sem že prebral v livestreamu, danes bi poračal skozi še drugo skrajnost. Gremo kar, brat! A z glavo igraš nogomet, ker imaš na vrh lase že pošmelcane. LOL. Samo če daš na koncu nečesa LOL, še ne pomeni, da bo to dober štos. Drugače bi bilo full easy biti komik. Ej, kaj pa te politike, a? Kaj te ljudje so malo glupi ali dosti glupi? LOL. Marko, če bi kdaj delal samomor, bi splezal na tvoj ego in se vrgel dol na tvoj IQ. Dober joke, samo ni tvoj. Če bi imel tvoj obraz, bi tožil starše, če bi se hotel ubiti, bi splezal na tvoj ego in skočil na tvoj IQ, dobesedno naslednji mail je bil isti joke. Ne mi pisati stare fore, folk, to je najslabše, kar lahko narediš. Ti si kot ponedeljkovo jutro, nihče te ne mara. Wow, Google Translate je kar švicev ta teden. Zaradi te je Bog ustvaril sreden prat, mislim da prst, ha ha ha. Poslano je s pametnega telefona Samsung Galaxy, to me je ful zanimalo, hvala. Kul, da je pameten telefon, škoda, da ni pameten lastnik. Marko, ti si tako zadet, da si še zraven prizadet, lmao. Mislim, da ne samo jaz, ampak noben na svetu ni še nikoli bil toliko zadet, da bi se temu smejal. Ali so te, ko si se rodil, vrgli na glavo? O, moj bog. Ko prav lahko okušaš cringe z usti. Sej biti roastu, sa mi mami ne dovoli kuriti smeti. Ta je tako srednje smešna, pa hkrati pove, da rabi vprašati mamo za dovoljenje. To je ta moja publika. Sej bi ti dal grd pogled, sam vidim, da ga že imaš. Okej, dego. Svetloba potuje hitreje kot zvok, zato si misliš svetlo, dokler nisi spregovoril. Kaj da fa... Upam, da ti bojo všeč, pa to, a ne? Pa sej veš, da to sam hec, ker si meni najboljši, ja, okej. Ko ti nekdo reče, da piše joke na njega, lahko pišeš joke na njega, brez se opravičevati, je kul. Če bi tebe roastil, bi lahko celo leto Afriko hranil. Okej, sej okej, malo razvlečen mogoče tukaj. To celo leto nič ne doda zares. Že to, da nahraniš cel kontinent z mano, je dovolj enormeno pizda, je smešno. Če bi te vlomilec prišel posilit, bi mu ponudil vibrator in dildo. Kaj bi mu ti ponudil, vazelin in rit? Dober dan, imam kar neki for čez tebe, to bom jaz ocenil. Ni nič osebnega, sam pač hočem in rabim novo miško. By the way, če kdo ne ve, glavna nagrada je bila tale miška od Uvija. Še vedno lahko dobite za 15% popusta na uvigear.si s kodo Marko Z. Hitler si je skrajšal brke, da ne bi izgledal kot ti in se mu ne bi iz plinskih celic režali. Se veš, da komiku načeloma je kul, ko se mu folk smeje. V mojem poklicu reč vsi meni se smejijo je hvaljenje. Če bi lahko poosebil istrebek, bi ga poimenoval Marko. Mislim, s tem štosom si prišel precej blizu, da bi poosebil istrebek. Superman nosi gate čez hlače, odkar te je zagledal, saj se boji, da ga boš posilil. Zakaj ga je težje, če ima gate čez hlače kot obratno? Sorry, nismo vsi tako izkušeni posiljevalci, da se znamo s tem poistovetiti. Pabla Escobarja so dobili, ker je začel prevažati velike količine kokaina, da bi zadovoljil tvoje potrebe. Od kdaj je to, da imaš full cash za kokain slaba stvar? Ah, to res piše v froci, ne? Valičev nos, pižamina masa, zdaj je stare ponovim, tudi bil komik. Celičev mriški izgled in brgantova gnila brada niso nič v primerjavi s tvojim obrazom in nasmi. Tole bo to za danes, upam, da te ni preveč užalilo. Ni užalilo mojih čustev, je užalilo mojo inteligenco. Če se bom še kaj spomnil, pa napišem. Ne, mislim, da si dovolj, hvala. Zdaj pa grem poskusi spat, če bom lahko potem razmišljal o tebi, upam, da žar ni preveč. Hola, ti si edini razlog, da ni vsa obala pod Italijo, saj imajo že dovolj skoraj plešastih srednjeletnih komunistov. PS, upam, da zmagam, ker res potrebujem miško. To je pa ono, ko je tisto, kar ti napiše v PS, bolj smešno od dejanskega roasta. Živi Marko, ki si glih iz Primorske, a imaš tudi kakšno barko. Wow, ta joke izda kaliber in starost moje publike hkrati. Zakaj si kritiziral Mateja Železnika? Ker ti preslabo poješ in ni hotel posneti spota s tabo, ampak je posnel spot na tebe, tudi pozabil omeniti tvoje obupno in grozno petje.
Če že lep nisi, bi človek pričakoval, da boš vsaj znal peti, na žalost še tega ne znaš. Si sploh učen dober? To bolj kot rov zveni kot tipičen pogovor z mojo mamo. Ti si tok dobro v stand-upu, da so na gori roka raj dali težkija na odr kot pa tebe. Okej, okej, ta je smešna. Tvoja dvojina je kot pravice žensk. Mogoče deluje na papirju, dejansko pa ne obstaja. Ne vem, zakaj deluje na papirju, ne štekam. Ful boljši joke bi bil, dvojina je kot pravice žensk. Za Markota Žerjala oboje ne obstaja. Ti si pustil službo programenja, pa šel za stand-up komika. To je približno isto, kot če imaš v srednji šoli ful dobre ocene in se pol upišeš na Filofax. Ja, okej, ta je zabavna. Pri tvojem imenu se zmoti še Borut, ko reče, da imaš dobro službo. Ja, to je bil že moj joke drugače, bravo. Odličen copy-paste. Marko ima tako grd nos, da se valj vsak dan userje kos. O moj bog. LP, sem mogoče, če bi zmagal jaz, kar ni možno. Bi raj imel kakšno tipkovnico, saj sem si ravno kupil novo. Skupil novo miško tipkovnico, stari to... Brez zamira, ampak pišeš te razlage zdraven skoraj slabše kot štose. Kaj imata skupnega Peder, Marko in miš? Oba dva se bojita muce. Tle se niti ni potrudil spremeniti štosa, ampak je samo namignil, kje bi mogel prideti jaz not. Prav res vsak joke je novo dno. Markotovi videi so kot velika potreba. Čakaš in čakaš, da pridejo ven, na koncu so pa obupni, ogabni in smrdijo. Ne vem, zaključek je precej švoh, no. Po mojem bilo boljše, če bi dal čakaš in čakaš, da pridejo ven, na koncu pa je oboje en drek. Ne bi bilo dobro, samo boljše. Mrko, ti pa tvoji videi steka sonček. Vesel si, da jih vidiš, samo dolg cajta jih pa ne moreš gledati. Okej, kolje. Roast. Lepo tistim, ki te ne poznajo, da ne rabijo poslušati tvojih for, kao dobrih. Zakaj ta kao dobrih na koncu? Če je dobro, da jih ne rabijo poslušati, pol verjetno niso neke izjemne, mislim se šteka, To je vedno znak odličnega joke, ko moraš dodati razlago na koncu. Ker ne zaupaš dovolj temu, da se boš štekal. Marko, ko razlaga Alenki, kaj mora narediti 1. aprila. Dejanko sta dva na sliki, so nam malenkost celo podobni. Mislim, ne vem, če ima Alenka tako hude sise, ampak odvrata navzgor vsaj. Verjetno si ti razlog, zakaj so uvedli posebne šole in prilagojen učni sistem. Zakaj? Da imam vse svoje potencialne spolne partnerje na enem kupu? Vidiš, to je joke. Morda bi za zajtrk vsak dan moral pojesti ves make-up beauty guruja, da bi čez dan bil vsaj dokaj spodoben tudi po notranjosti. A pol na zunaj sem žel, kaj, stari, to nima smisla. Tvoj obraz je idealna boksarska vreča. Če mi je tako lahko boksat, zakaj ni niti enega panča v tvojih jokih? Si pomislil, da bi nehal vtikati svojo glavo v rit, ker samo sranje prihaja iz tvojih ust. Zanimivo, da je toliko govora o sranju, ker ta joke je shit. Ko te je moja sestra videla in slišala in videla, je oslepela. Jaz bolj oslepim, ko vidim, slišim in vidim take štose. Ti zgledaš ko ena nogavica, ki je že čist zrabljena in pol namočena v vodo, pa pol uporabljena kot kondom. Vidiš, tebi je to mogoče smešno, ampak nekdo, ki tega še ni poskusil, ne ve, kako zgleda taka nogavica. Zakaj je tvoj slogan YouTube kanala bedno? Ker si tok beden, da se je tvoj kanal nalezu od tebe. Zgleda moja publika tudi. Tonček, veš kaj je hujše kot gledati Markota na YouTubu? Janezek, kaj? Ko štos začne s Tonček in Janezek, veš, da bo dobro štos. Tonček, biti homo in vegan v eni osebi. Stari to, net, to bi mogel obrniti okoli. Recimo, veš kaj je hujše kot biti homo in vegan v eni osebi? Brate, što se od kur cej biti roastov, samo Mike mami rekla, da če kuriš smeti, onesnažuješ okolje. Torej, star joke in še narobe napisan. Stari, dej kuriš smeti na koncu, punch je na koncu stavka. Sej bi te roastal, sam mi je mami rekla, da onesnažuješ okolje, če kuriš smeti. Tako se napiše joke! Marko tepe svojega psa, pa ga sosed vpraša. Zakaj pa tepeš psa? Marko mu odgovori, da mu napravim veselje. Veš, kako vesel bo, ko ga bom nehal tepst. Ta polihova praktika pa bila dobro uporabljena. Marko je kot Chuck Norris. Ko ima prazen račun, pošli banki opomin. O, Chuck Norris, štos. To me prav vrne v karkoli se je pač dogajalo 10 let nazaj. Novinar, kako pa vi gledate na lezbične razmerja? Marko, v full HD ločljivosti. Ne, jaz ne bi nikoli tega rekel. Jaz bi se probal spomniti kaj originalnega. Brez zamere, fant, ampak to je vse staro. Jaz sem neko napište joke, ne prevedite. Kdo mi je to poslal? Neko nuk od Kobala, ali kaj? Marko Žerjal je tako zelo obupan v življenju, da za denar je limone. Ja, to ni šala, to je dejansko trenutno stanje moje komične kariere, okej? Okay? Ni nastopov in je pač treba jest sadje za cash. To se ves čas dogaja v show biznisu. Mislim, zakaj pa mislite, da toliko slavnih ljudi da svojim hčerkam imena Jagoda in Višnja? Sem opazil, da je večina tvojih videov nekaj v zvezi z bednim. Pa sem se vprašal, fak, sam atoke vpliva nanga, pa nisem bil čist prepričan in pol sem šel gledat tvoj stream, kaj pečeš na žaru, zdaj vem, da nisi beden, tudi peč ne znaš. Ja, ni njih ful smešno, je pa ful predolgo, tako da,
To bi se dalo komod skrajšati na pol, brez da zgubi karkoli smešnosti. Mislim, okej, okay, to bi se dalo skrajšati tudi za 100%, brez da zgubi karkoli smešnosti, ampak pustimo detajle. Marko, ti si nak nor, upam, da zaradi tega ne boš šel kdaj v zapor. Ker imaš lepo babo, upam, da neš kdaj zlorabo. Potem kaj imam od nje, če ne zlorabim, ne razumem. Sem imaš pa dobre fore, zaradi teh imam kdaj noč ne more. Samo si pa najjači, upam, da kdaj živel boš v palači. Znam boš po celem svetu, najboljši na planetu. Na planetu Zemlja ali na planetu Veju, ne vem. Vse boš nasmejal, otrok pa se bo na tvoje rime ugate posral. Ostani taki, ker ti si najjaki. Prosim, če odpišeš, ali si dobil. Ja, sem dobil, brez skrbi, sem dobil. Jaz sem dobil mail, za razliko od ti, Miško. Tvoja frizura je ta grda, da ima še komotar lepšo. Okej, to je cool, to je cool. Ti greš v Kurbenhaus, pa prideš vsem denarjem nazaj. To se lahko zgodi tudi, če ti nobena dama ni po okusu ali neki. Bolj smešen joke bi bil recimo, ti prideš v Kurbenhaus in one tebe plačajo, da greš ven. Modej, Marko, ko se smejiš, izgledaš kot pohabljena hijena. Wow, ko preberem taki joke, je prav umiram, samo ne od smeha. Tukaj imaš še priloženo sliko hijen, medtem ko delajo male hijene. Neka slika hijen iz moški svet. Hijene tako inteligentne kot mi. Ja, mogoče kot folk jim pošiljate štose. Marko, PewDiePie me je kopiral. PewDiePie, končno si opazil. No, otroci, in tukaj se je začela Markotova nasilnost in depresija, da ki ga je pripeljala do live streamov, kjer ga še danes lahko vidite na balkonu pet čevape. Mislim, v zadnjem live streamu sem peku nabodala. Upam, da ti s tem nisem preveč pokvaril štosa, čeprav po pravici povedano ne vem, ko bi ga lahko. Kaj je predrznost, da Markotu rečeš, you're so good, pa nimam konkurenca. Ne, res nimaš. Ko greš dovolj nizko, si jih ponovadi otreseš. Marko je za otroke to, kar je Bill Cosby za ženske. Kaj je, ker zdravim vsi zaspijo? Zmeraj imaš pogled, kot da ne bi spal 4 dni in čakaš, da ti nekdo poda join do tebe. Kar je precej ironično, ker ne kadiš trave. O česa si tako zjebam potem? Od branja takih štosov. Kdaj boš priznal svojemu sponzorju Uvečeru? Uvečer! 15% popusta s kodom MARKOZ uvečer.si. Da poleg gaming stola potrebuješ podlogo za hemoroide. Sem jim že pisal, delajo na temu. Hah, gledam te od začetka tvoje kariere, pa sem mislil, da si moški. A sodeč po tvojem live streamu v kuhni nisem več prepričan. Daj masko dol in spizdi v kuhno. Zdaj si komaj opazil, da nisem moški. Ne morem verjeti, da me ta brada do zdaj ni izdala. Ej, forenzik, daj si prst urič, če si upaš, neumno prase primorsko. Upam, da te nekdo tak na gobec užge, da boš vse zobe zgubil, ko si tak tečen s tem tvojim glasom, primorski norček. Ja, ta norček na koncu kar malo razočara. Veš uno, upam, da te ustrelijo in povozijo ti... Norček! Kaj je najdražja frizura, ki jo lahko dobiš? Kemoterapija. Sorry, stari, spet imam feeling, da ta fora ni lih originalna in definitivno ni na mene. Tako da, mislim, vsaj zaenkrat, fingers crossed. In to je to. Končno sem nekako prišel do konca. Upam, da zdaj znate ceniti, koliko dela gre v pisanje dejanskih štosov. Če ja, se naročite na moj kanal in lajkajte ta video. In to je to. Se vidimo drugič. Ajde, čau!